Zdravo, ja sem Kaja in končno snemam te videe. Jaz se vam res opravičujem, čeprav sem idejo oziroma nek napovednik za te videe dala ven že pred 2 ali 3 tedni, ampak nikak se nisem mogla spraviti jih posneti, zato ker so prišli drugi videi, pa druge stvari, pa služba, pa London, pa preselila sem se, pa šlo je za urejanje stanovanja, v glavnem vsega je bilo preveč in enostavno nisem hotla teh videov posneti na hitro, samo da so, zato ker so res zanimivi, pa ker sem jih res planirala kar nekaj časa, idejo za njih imam že več kot 2 meseca, ampak nisem točno izluščila, pa nisem vedela, če vam bo to všeč ali ne, potem sem se posnela napovednik in videla, da bi vas to res zanimalo. Še enkrat hvala za vse ideje, ki ste mi jih pisali pod video. Sem se danes odločila, da bom začela z eno vam, oziroma vsem nam najbolj poznano risanko, to je Tom in Jerry. Moje jo vsi poznate, ker se Tom in Jerry predvaja že odkar smo se rodili, pa še zdaj na čisto vseh programih, kaj obstajajo. Na Cartoon Network, na Pop TV-ju, ko je živžal, po poročilih, na A kanalu, na Planet TV-ju, na hrvaškem, na nemškem programu, na japonskem programu, glavnem. Risanka je vse posod, v vseh možnih jezikih in zato mi je tudi malo fajn, da začnem s tako risanko, ker res verjamem, da jo vse večina od vas sigurno pozna. Če niste gledali, pa ste sigurno že slišali za njo, pa vse mogoče približno veste, o čem se gre, ampak brez skrbi, če ne vete, bom vam vse povedala, vam bom pokazala neke klipe, slike, dokaze, videe. Tak da to je dejansko neki napovednik, kaj bomo danes delali, o čem boste poslušali. Malo zdravem bomo ponovili še zgodovine. Če pišeš zgodovino počasi, glej video naprej. V tem trenutku nekdo vprašal, če ne bi že prej raziskovala to risanko, katerega leta je risanka nastala, odkdaj se pač predvaja na televiziji. Bi ziher rekla kako letnico po letu 2000, ne vem, 2003, 2005, ampak dejansko risanka sega že v čase prej. V obdobje druge svetovne vojne, kajti nastala je eno leto po tem, ko se je začela druga svetovna vojna, torej druga svetovna vojna se je začela leta 1939, risanka je nastala leta 1940. Ustvarjala sta avtorja William Hanna in Joseph Barbera, ki sta takrat v tistih časih dobila res ogromno nagrad, zato ker je bila risanka takrat najbolj priznana, najboljša risanka vseh časov, ampak so jo vseeno po letu 1990 v nekih državah prepovedali na otroških programih, ker se jim je zdela pač risanka preveč nasilna, ker predtem ni obstajalo toliko risank, kjer se tepejo, kjer se vojskujejo, kjer ne vem, imajo orožja. Mislim, da v teh časih zdaj obstajajo še dosti hujše risanke, kot je bila ta. To je dejansko ameriška risana serija in ima 114 delov. Snemala se od leta 1940, pa potem vse do leta 1958, ampak še potem za to serijo obstaja neka druga različica Tom in Jerryja. Tako sem se pri Pop TV-u opazila, ko sem še pač gledala živžal, eno vrsto Tom in Jerryja, pa imaš drugo vrsto Tom in Jerryja. Ena je cool, ena pa je taka malo bolj fake. In pa leta 1992 ali pa 93 je šel tudi film Tom in Jerry, ki pa še ga jaz nisem gledala. Drugače pa zakaj sploh gre pri tej risanki, tisti, kaj niste gledali. Gre za mačko in miš, torej Toma in Jerryja, ki se cel čas popadata, se bojujeta, se tepeta, vidna je neka tekmovalnost, kdo bo zmagal, tem, da se vseeno v nekih delih pozna, da sta ona vseeno dobra prijatelja, ampak se vseeno cel čas prčkata, ampak nikoli ni prišlo do tega, da bi bil kdo mrtev, oziroma, da bi dejansko komu uspelo ali se nekomu pač po drugi strani pa nesrečilo. Ona dosta nek glavni lik, imaš pa še potem lastnika mačka, imaš psa, posvojenega sina od Jerryja, imaš potem neko mutko, pa mišolinko, glavnem, pa ona še nekih drugih likov, ampak risanka dejansko govori samo o njima. To je za neki opis, kaj je dejansko bil point te risanke, ampak je pač v vsakem delu bila še potem neka krajša zgodba, ki se je predvajala, torej zakaj sta se bojevala, kdo je takrat, ne vem, bil poražen, ono tretjo. Zdaj bi vam pa jaz rada predstavila 2 teorije, ki sta meni bili noro zanimivi. Nista potrjeni, ker sta samo teoriji, ni sporočilo te risanke, ampak je teorija, oziroma ljudje pravijo, ljudje mislijo, in jaz sem to izbrskala, da vam lahko predstavim, zdi se mi res zanimivo. Prva teorija, ki bi lahko poimenovali kar naci propaganda, meni, da gre med miškom in mačko dejansko za vojno oziroma opis vojne. Kot sem prej rekla, je risanka nastala v času druge svetovne vojne. Še bolj natančno, naj bi predstavljalo vojno med Veliko Britanijo in med Nemčijo v drugi svetovni vojni. Zdaj pa, da malo ponovimo zgodovino druge svetovne vojne, koliko se še kaj spomni, da bote malo lažje razumeli,
razumeli. Torej, druga svetovna vojna je trajala od leta 1939 pa do leta 1945. Začela se pa je tako, da je Nemčija napadla Poljsko. In vojna je potekala med Francijo, Veliko Britanijo, Kitajsko, Ameriko in Sovjetsko zvezo proti Italiji, Nemčiji in Japonski. Torej so bile vse te države vpletene v drugo svetovno vojno. In ravno ta teorija pač predstavlja to vojno med Veliko Britanijo pa med Nemčijo. Dokaz oziroma zakaj bi ta teorija lahko bila resnična. Zato ker so se Angleži takrat imenovali Tomis in Nemci Jerrys. Nekateri tudi pravijo, da je bilo takrat tistemu nekemu pomembnemu vojskovodji iz angleške vojske bilo ime Tom, tako kot ime mačko, in iz nemške vojne nekemu pomembnemu glavnemu vojskovodji je bilo ime Jerry, tako kot je miško. In potem je tu že neka povezava, aha, zato sta avtorja ustvarila to risanko. Potem je še nekaj mini teorij tu v tej teoriji, naprimer, Jerry pogosto in več kot Tom uporablja, torej več orožij, bolj močna orožja, več nekih različnih načinov. Ravno to bi naj še kao predstavljalo neko napoved, da je v tistem trenutku, torej v tistem letu ali v tistem mesecu šlo Nemčiji boljše, zato ker je pač imela boljše orožje, boljšo vojsko, so bili močnejši, ampak se potem ni to najbolj izkazalo za resnično, glede na konec te vojne. In še zadnji dokaz, ki ga omenim v tej teoriji, mislim, da dvakrat ali celo trikrat, je Jerry, torej nemški mišek, ko je premagal, oziroma ne premagal, ampak ujel, ne vem, Toma v nek kot, mu je narisal brke in takšno posebno pričesko. Koliko gre tukaj za naključje? So to Hitlerjevi brki, niso to Hitlerjevi brki? Je bilo pač to v modi takrat? Ne vem. Druga teorija, ki še zdaj ne vejo, ali jo naj potrdijo ali ne, zato je pač še vedno teorija in ne neka dokazana resnica, gre za to, da bi naj Tom in Jerry v risanki naredila samomor. Prišla je do tega, da sta si vsak za sebe našla neko puco. Tom se je noro zaljubil v neko belo mačkasto lepotico, kateri on ni bil najbolj zanimiv, zato je pač začel kupovati darilca, ne vem, parfume, nakit, zapravi je ves denar, ki ga ima, se je potrudil, ker se pač zaljubil do ušes. Tako tudi Jerry, ampak v obeh primerih je ta bela lepotica Toma zamenjala za enega lušnega, mačastega bogataša. In tudi mišek je ostal brez svoje miškolinke, ker je pač šla z drugim. Zato sta se oba odločila, da je pač konec. Prvo se je Tom še zalagal z pijačo, je pil, na koncu pa se odločita za samomor. Tomove zadnje besede, ki jih reče v tem delu risanke, so: v nekaj minutah bo vsega konec in tako bo tudi bolje. Tem, da se mu mišek na tirnicah pridruži, oba sta obupana in se risanka konča. Del te risanke navezuje, da ja, to je bil samomor, kaj drugega bi lahko bilo. Ne pokaže niti vlaka, ne prikaže niti, da bi vlak prihajal. Risanka se samo zatemni in je vsega konec. Ogromno najdete člankov o tem, Tom in Jerry se naredila samomor, Tom in Jerry samomor, samomor pri Tom in Jerryju. Tako to ni za otroke. Je padla neka kritika, da ni primerno neke mlajše otroke, glede na to, da nakazuje na nek samomor, na neko obupanost. Ampak zdaj pa ne vem, koliko je to resnično, če sta naredila samomor ali ne. Glede na to, kaj vse sta že dala skozi, ne vem, sta si prestrelila glavo, sta si odsekala glavo, sta si odsekala to, sta se tja zaletela, ima je vse to padlo, zdaj pa če bi en vlak dejansko lahko pokončal, ne vem. Gre pa tudi za eno zanimivost, da je to dejansko bil 103. del, kjer se vse to predvaja. Delov pa je 114. Tako da je dejansko še nekaj delov po tem delu, kjer bi ona dva naj naredila samomorje, potem ne vem, naslednji del, kak skrbita ona dva za nekega dojenčka. Tako da po moje tukaj ne gre, ali pa gre, pa pač se ni hotlo povezovati, ali pa so po narobnem vrstnem redu predvajali risanke, bog ve. Tudi ena zanimivost, ki bi jo rada predstavila, je ta, da mačka in miš nikoli ne govorita, oziroma ja, slišiš kake angleške besede, kdaj pa kdaj, ampak je ponavadi pač cel del risanke predvsem neka glasba in vseeno razbereš, kaj je point risanke oziroma kaj je point dela, kaj je hočejo povedati, večji vpliv oziroma neko sporočilo da predvsem glasba. To pa je to. To so bili dve teoriji, ki sem jih raziskala, pa so se mi zdeli nekak najbolj zanimivi in pa neke splošne informacije o Tomu in Jerryju. Vsi tisti, kaj še niste gledali Toma in Jerryja, jaz
vam polagam na srce, idite gledat, res je taka zanimiva risanka, lahko si jo potegnete iz Partisa, na YouTubeu mogoče imaš posnetke, po moje predvajajo tuče na Pop TV-u, pa na Cartoon Network sigurno kdaj pa kdaj, ker je res poznana risanka, taka na easy. Zdaj pa za naslednji video se še odločam, ali bo Powerpuff Girls, Ed and Eddy ali pa Scooby-Doo. Teda mi spodaj napišite, kjer od teh treh bi vam bilo najbolj zanimivo, da posnamem naslednjič. Če vam je bilo všeč, ga všečkajte, naročite se na kanal in stisnite zvonček, zato ker se res trudim objavljati redno in da boste točno vedeli in da boste prvi obveščeni, kdaj bo video gor. Še enkrat, res hvala za 18.000 naročnikov na YouTubeu in 20.000 naročnikov na Instagramu. Ja, še sploh ne morem verjeti, ampak ja, res hvala. Fajn se imejte, pa se vidimo naslednjič. Čau, čau. Bye, bye.